ja sam se u rivno družino, na misto auta s mojim ili sto enko, na misto oblike, stare cape, na misto vina, grajsko črno, zato sam se odločila, da bom nekaj zaslužila, se kljub temu, da bila sem rivna zelo. Imela sem prekrasno telo, oblekla sem si edino mini krilo, usnjene škornje do kolen, črne najlonke z mrežastim vzorcem, namesto gat rdečo čipkasto osvilo. Začeli so prihajati moški vseh ver in starosti, zadovoljni so odhajali, meni denar ni pa radosti. Garsoniero, kupila sem si Opel Frontero, oblačila sem se v butikih, pila sem le čurinovo vino, zdaj sem končno zares živela, kar sem hotela, sem imela, same res ni bil problem denar, sami strank ni zmanjkalo nikdar, večinoma bili so stalni, brkati moški srednjih let, a sprejemala sem tudi neznance, kot tisti petok ne bo preklet. Ko sprejela sem šarmantnega gospoda, ki prišel je šopkom rož in mi ponudil 400 evrov, samo za enkrat brez kondoma. Moški so prihajali, bili so vseh ver in starosti, zadovoljni so odhajali, meni denar ni pa radosti. Zdaj ležim v beli sobi, čakam na obiske točno ob treh, razmišljam o svoji bedi, preklinjam revščino in njegov topel nasmeh.